Lepa, prisrčni, predragi, Nadižgor. Lepo pozdravljene, drage prijateljice in prijatelji, Božiča, ljubezni, miru, spoštovanja. Vsega tega, kar žal primanjkuje v vladi Republike Slovenije. Drage prijateljice in prijatelji, Božič je praznik luči, praznik upanja, praznik miru. In rumena barva je simbol luči. Zato smo vas povabili, da bi si danes vsi nadeli takele rumene trakove, poglejte, v znak tega, da smo ljubitelji praznika luči, Božiča. Tako da vas zdaj le prosim, tisti, ki še nimate, poglejte, prijateljice in prijatelji bodo šli med vas in vam bodo razdelili te trakove. Ta trak je zelo zanimiva stvar zato, ker si ga ne more nihče sam zavezati. Potrebuje drugega, potrebuje solidarnost drugega, zato vas vabim, da si simbolno danes drug drugemu izkažemo pomoč, izkažemo solidarnost in svojemu sosedu, sosedi zavežemo trak, simbol luči in miru. Božič je drugi največji krščanski praznik. In prvi najlepši, pravimo. To je praznik, ki ga praznujemo verujoči in tisti, ki niso verni. Verujoči v njem vidimo praznik največjega upanja za nas, za naše družine in za naše večno življenje. Ampak tudi tisti, ki niso verujoči, spoštujejo Božič. Božič je del slovenske tradicije. Vam bom prebral, kaj mi je napisala ena gospa, ki je podpisala peticijo, pa ni verujoča. Kot veste, tisti, ki ste podpisali peticijo, obveščamo se, kdaj bo shod in o nekaterih drugih pomembnih stvareh, no in gospa je kot odgovor na eno od teh pisem napisala takole. Spoštovani, zahvaljujem se za obvestilo. Zaradi obveznosti se ne bo mogla udeležiti shoda. Sem pa v mislih z vami in vas podpiram. Čeprav sem ateistka, pa spoštujem slovensko tradicijo, ki temelji na krščanskih vrednotah. Uspešen protest in lep pozdrav vsem Slavicam. Bravo! Motijo se torej tisti, ki menijo, da bodo na Božiču razdelili slovenski narod. Slovenski narod je v Božiču bolj povezan kot ob čevarkoli. In to oba pola, politična, pa tudi na verskem področju. Božič je praznik, ki povezuje Slovenke in Slovence. Zato
ga mora tudi vlada spoštovati. In poglejte, tukaj imamo napis: vlada, spoštuj Božič in svoje ljudi. Vlada, ki ne spoštuje Božiča in ne spoštuje ljudi, ki praznujejo Božič, ne spoštuje svojih državljank in državljanov. Drage prijateljice in prijatelji, današnji shod smo si zamislili v smislu slovenske tradicije in v smislu božičnega duha. Zato bo na njem veliko petja in sem vesel, da imamo med nami 4 čudovite goste. Jožico Svete, legendarno Avsenikovo pevko. Nado Žgur, ki se nam je že predstavila, pa se še bo. In pa zimzeleno legendo slovenske popevke, Eldo Viler. In že predajam mikrofon spet Nadi. Slavili bomo, a ne s pesmijo. Jaz sem prepričana, da tudi tisti, ki ne praznujete našega praznika tako kot mi v cerkvi, ampak ga praznujete z družino, je to en čudovit družinski praznik. Za nas pa, ki ga doživljamo tudi skozi vero, se zavedamo, da stoji vsa zapadna civilizacija, ves zapadni svet, zahodni svet, na rojstvu Božjega Sina. Ker Gospod Jezus Kristus je postavil temelje za zahodno človečno civilizacijo. In v pesmi, ki jo bomo zdaj zapeli, eni ste že dobili listke, ni jih to grozno veliko, ampak verjamem, da jo poznate, če ste vsaj bili na kakšni polnočnici, tam se to vedno poje. Kaj ti? Božji nam je rojen sin, o, radujmo se, k nam je prišel iz višin, pa največjemu zboru v Sloveniji in pa seveda pevovodkini in solo pevki Nadi Žgur. Zdaj pa mi je veliko čast, da na oder povabim gospod Eldo Viler. Vesel Božič in blagoslovljeno novo leto, kajti to je nekaj blagoslovljenih, to je vse.
če tega ni in po naših družinah, umre vse. In žal je, da umira. Jaz se spominjam otroštva prav zaradi božičnih in velikonočnih pesmi, pa vse pesmi na božne, ki smo jih peli v cerkvi, se že 50 let jih nisem pela. In prvič, ko sem slišala, ko je prišel radio, radiovnišče, sem jokala mrzle solze. Od sreče, da to slišim, da to pojemo. In naši otroci žal so zgubili to navado. Jaz jim zapojem večkrat doma, ampak imajo toliko dejavnosti, da ne pridejo sploh sem. Klarica in Martin, ima 4 leta, Klara, Martin pa 2, pridejo pa rečejo, Nona, zapojmo, zapojmo. Vsaj to. Jaz sem zapojem. Zato sem bila tako vesela, da me je gospod princ povabil in pač nisem se mogla odzvati in sem, moram povedati, bila na to noč, sem imela kulminacijo, ampak sem rekla, ah, bom odmislila, ne bom sploh, pač jutri ne bom mogla, bom povedala, da ne morem. In zjutraj se zbudim kot po čudežu. Nič mi več ni bilo. Jaz sem naredila, aha, že, bo že šlo. Joj, ne vem, neka gripa razsaja in vročina je bila, sem vzela eno protivlečinsko, tako da ne bom nakladala. Poslušajmo rajši to lepo pesem. Poslušajte vsi ljudje, sveti Jože v mesto gre, sveti Jože in Marija, gresta v mesto Betlehem. Sveti Jožef in Marija, gresta v mesto Betlehem. Ko pa v mesto prideta, premočišča išče, oj, ti mesto betlehemsko, danas nočeš prenočit. Močno! Oj, ti mesto betlehemsko, danas nočeš prenočit. Sveti večerjo ne skrbi, pa Marija gato laži, saj večerje treba ni. Močno! Pa Marija gato laži, saj večerje treba. Za ročico jo drži, na oslička posadi, poklej gresta ven iz mesta, ven iz mesta, Betlehem. Bajtico zagledata, tam na gmajnci, v revni štalci, je rodila v Jezusa. Poglejmo vsi v nebo, kako
zvijezde sivaju. Ojte zvijezde betlehemske, milosti nam prosio. Ojte zvijezde betlehemske, milosti nam prosio. Vsi, vsi zapojvati srca, u slavo Jezusa Boga, da nam dite betlehemsko blagoslov svoj sveti da. Da nam dite betlehemsko blagoslov svoj sveti da. Juhu! Bravo! Ali bo domače, ne? Zdaj pa še eno, ne? Svoj se zmiri. Zdaj pa eno prekrasno. Rajske strune. Rajske strune zadonite, od nebisa mirajte, zbori angelski kitite, na zemlju mirajte, slava Bogu na više. Soprano. Ponižavah. Jožica, kaj pa ti? Naj nocoj že noč rosi. Malo znižali. Čuli sladko melodijo, so pastirci tisto noč našli dite. Skrivnost obhaja, Božji sin se v njej rodi, v dušah vernih se poraja, dete blažene moči. Sreče neiz mirna dana, roduje človeškemu sladka mana se poraja, srcu Bogu zveste mu. Amen. Hvala lepa, draga Elda Viler. V zadnjih dneh ste lahko večkrat na televiziji videli Metko Sevnik, kako je vedno elegantna, vedno urejena, čudovito argumentirala tisto, kar mi vsi čutimo. In zdale jo z veseljem pozdravljam med nami. Draga Metka, dobrodošla. Mikrofon gor.
ti bez nas. A se da, da, dobro. Na misli. Lepo pozdravljeni. Najprej blagoslovljeno leto, ki je pred nami. Elda in Nada sta nas popeljali nazaj, v božični čas, 3 tedne nazaj. To se mi zdi, kot da sem znova tam. Vendar takrat se je tudi nekaj zgodilo. Najprej bi pa rada povedala to, da vas je strašno lepo videti. Tako veliko množico lepih in pokončnih ljudi. Pa ko gledam okrog živali, nobene ne vidim. Za spoštovanje ljudi, ki praznujejo Božič, gre. Zato smo tu pred vlado. Zakaj smo pa tukaj prav v tem času? Zakaj prav tukaj, pred vladnim poslopjem? Kaj sporočamo? Kaj zahtevamo? Pa poslušajmo, zakaj smo tukaj. Zgodilo se je voščilo. Prav na sveti večer. Potem se je praznični čas prelil v novo leto, praznovanje spomina na sveto noč, na rojstvo Jezusa, v jaslicah, na svetlečo zvezdo in na začetek krščanstva se je umaknilo vsak dan. Voščilo sovraštva. Vesel Božič, vi umazane živali, ki ga je Ernest Strohmajer poslal na sveti večer, pa odmeva močneje in vse krepkeje. Ponižal in napadal je človeško dostojanstvo vseh, ki praznujemo Božič, kot krščanski praznik ali tradicijo slovenskega naroda. Voščilo podlega sovraštva je poslal vede in hote. Je odrasel in razume besede, ki jih izgovori ali jih povzame odkot drugod in pošle v globalni internet. Kdo je Jernej Štromajer? Državni sekretar, torej drugi človek na ministrstvu za šolstvo in znanost. Član socialnih demokratov. Častilec rdeče zvezde. Ki se na svoji majici ponaša z napisom Nosil bom rdečo zvezdo. Zvezdo, rdečo kot kri, kot poje pesem. In kri je tekla in pojila slovensko zemljo. Različnih novodobnih nosilcev in častilcev rdeče zvezde je več. Kaj ne gre pri vsem tem za konkurenčni boj med njimi? Boj, v katerem med seboj tekmujejo, kdo bo bolj žaljiv do kristjanov in slovenskega izročila. Ker se to v sedanji Sloveniji splača. Vendar, Štromajer je prekoračil še dopustno mejo, kar je zaznal iz obsežne reakcije ljudi. In poslal opravičilo. Iskreno, kot pravi Dejan Levanič, glavni tajnik socialnih demokratov. In zaradi napake, ki ni tako velika, kot je rekel. Štromajer, pa poslušajmo. Kakšno je bilo to opravičilo? Štromajer začne svoje opravičilo z besedami, da je objava najbolj znan citat božične klasike.
Njegova božična klasika je prizor iz filma, v katerem govorec v angleščini izreče voščilo Srečen Božič, ve, umazane živali. Na to pa tistega, ki mu je namenil voščilo, ustreli. Tega ne moremo razumeti drugače kot grožnjo smrtjo. In to naj bi bilo iskreno upravičilo in ne velika napaka, kot pravi Levanič. Še pomnimo, kako so nacisti imenovali Jude, umazane živali, na to uničili njihove sinagoge in izvedli grozljiv genocid. Božična klasika, božična klasika, gospod Štromajer, je 2000-letno evangeljsko sporočilo. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem. Zato si v tem času ljudje prijazno voščimo mir ter blagoslovljen in vesel Božič. S svojim opravičilom, Jernej Štromajer, ste dodatno žalili. Prepričana sem, da vede in hote. Žalili ste tudi mnoge naše otroke, ki se iz srca veselijo božičnih praznikov. Mnoge, ki so kot koledniki hodili od hiše do hiše in zbirali darove za revne ljudi iz krajev, v katerih delajo slovenski katoliški misionarji. Darove za opremo šol, bolnišnic in terenskih vozil, za brezpotja do tamkajšnjih vasi. Hodili so po poti spominov na tri modre može, tri kralje po ljudskem izročilu, ki so sledili svetlobi zvezde repetice in prinesli darov revni sveti družini v še bolj revnem hlevčku, kot smo peli. To je božična klasika Jernej Štromajer. Zakaj smo torej prav tukaj, pred vladnim poslopjem? Rada imam Slovenijo. Zagotovo jo imate radi tudi vi. Vladi prinašamo sporočilo današnjega shoda. Vlada, spoštuj Božič in svoje ljudi. In to povejmo skupaj na glas, dvakrat. Vlada, spoštuj Božič in svoje ljudi. Še močneje. Vlada, spoštuj Božič in svoje ljudi. Jerneja Štromajerja ste na funkcijo državnega sekretarja imenovali v tej vladi. Tako je. Tudi razrešite ga. Tako. To je minimalni standard, ki ga pričakujemo. Minister Pikalo ga ni odslovil, saj kot pravi, dela dobro. Gospod minister, veliko premalo. Potrebna je tudi kultura srca in spoštljiva komunikacija. Jernej Štromajer je vendar drugi človek na ministrstvu za vzgojo in izobraževanje. Jernej Štromajer, gospod Pikalo, je vaš sekretar. In prepričana sem, da ste ga vi predlagali vladi v imenovanje. Zato storite, kar vam je dolžnost. Hvala.
zahtevali, da vlada na svoji prvi seji po novem letu odstavi Jerneja Štromajerja, če ga minister ne bo. A ga ni. Tudi oglasil se ni nihče izmed članov vlade. Do predvčerajšnjim, ko je predsednik Šarec po 3 tednih poslal naslednje sporočilo. Če bi bil Štromajer funkcionar stranke LMŠ ali kabineta premijeja, bi bil nemudoma razrešen. Se ima poplastila, se ima tudi tako. Vendar, predsednik vlade ste gospod Šarec vi in Štromajer je funkcionar vaše vlade. Politično odgovornost za sovražno izjavo morate prevzeti tudi vi. Zato, gospod predsednik Šarec, ne govorite v pogojnikih, enostavno storite. To ni le želja, to je zahteva tisočev. Vlada, spoštuj Božič in svoje ljudi. Hvala lepa, draga Metka. Ogrela si nas in nam dala poguma. Metka Zevnik, velika borka za pravice otrok, je postala prva borka za Božič v Sloveniji. Za spoštovanje ljudi, ki praznujemo Božič. Metka, hvala ti. Ne povem, da brez Metke ne bi bilo tega shoda, brez Metke ne bi bilo peticije, in brez Metke ne bi bilo tega vala navdušenja, ki se razlega po Sloveniji ob tem, ko s kristjani in tisti, ki niso verujoči, ponovno doživljamo svoje veselje do Božiča, tisto, kar je bilo samo umevno, kar smo mislili, da nam nihče nikoli več ne bo vzel, je spet pod vprašajem. In hvala Metki, da se je postavila v prvo vrsto za to, da odgovorimo jasno in glasno, kako tam ne piše. Božiča ne damo! Božiča ne damo! Ne damo! Božiča ne damo! Sedaj pa vabim na oder Jožico Svete! Ja, hvala, hvala. Super, Joži. Predajam ti kar mikrofon. Ja, hvala lepa. Ja, takole. Čeprav so božični prazniki že za nami, bi vam rada ob tej priliki voščila blagoslovljene božične praznike in vas spomnila na naše krščanske vrednote. Prav tako bi vam rada čestitala ob praznovanju dneva samostojnosti in enotnosti in upam, da ste oba praznika ponosno in pokončno praznovali. Tako je. Bravo. Ste obesili zastave. O, zaveste. Ker imamo v Sloveniji tudi take ljudi in celo med kulturniki, ki jim niti na misel ne pride, da bi izobesili našo slovensko zastavo, ker ne spoštujejo naše države, naše samostojne Slovenije. Sravna jih bo. Sem kristjanka in zavedna Slovenka. Diham, živim in pojem za domovino Slovenijo. Ne bomo pa dovolili, da nas žalijo, zasmehujejo in ponižujejo in celo grozijo za smrtjo. Sklanjam. Slovenija in seveda Evropska unija temelji prav na vrednotah,
ki imajo svoj temelj v krščanstvu. Ustanovni očetje Evropske unije so pri svojem delovanju izhajali iz krščanstva, kljub nekaterim poskusom zanikanja, naprimer do sprejetja pogodbe o ustavi za Evropo, do katere žal ni prišlo, saj niso ratificirale vse države članice. V samem procesu sprejemanja pa so nekateri vlagali vse napore, da v preambuli ne bi bile omenjene krščansko-judovske korenine Evrope, je danes jasno, da je bilo prav krščanstvo ključni temelj za nastanek Evropske unije. Ustavni očetje tudi niso nikoli skrivali, da so globoko verni. Kot Robert Schuman, nekdanji predsednik francoske vlade in Evropskega parlamenta, pa je celo med kandidati za blaženega. Schuman je v svojem delu za Evropo zapisal: demokracija dolguje svoj obstoj krščanstvu. Rodila se je tistega dne, ko je bil človek poklican, da v svojem zemeljskem življenju uresniči dostojanstvo človeške osebe. Robert Schuman je eden vodilnih zagovornikov evropskega povezovanja in nemško-francoske sprave, pa ni bil edini izmed stanovnih očetov, ki sta mu prav cerkev in vera dajala moč. Tudi Konrad Adenauer, prvi kancler Zvezne republike Nemčije, je vedno poudarjal, da je prav s pomočjo vere obvladoval strah pred grožnjami prihodnosti. Iz družbenega nauka cerkve je izhajal tudi njegov kanclerski program, v katerem je poudarjal spoštovanje človekovih pravic in človeškega dostojanstva. Krščansko podstat izražajo tudi evropski simboli. Združena Evropa je mogoča, ker imamo Evropejci skupne temeljne, duhovne in moralne vrednote. In ker krščanstvo postavlja v ospredje človeka. Je pa krščanstvo na udaru. Več kot 500 tisoč kristjanom po svetu je prepovedano svobodno izražanje vere. Na območju Sirije in Iraka pa Islamska država izvaja tudi prisilno spreobrnitev v islam. Skoraj 100 tisoč kristjanov letno izgubi življenje, največ okoli 70% v Afriki, v sporih med plemeni, preostali delež pa predstavljajo kristjani na kriznih žariščih na Bližnjem vzhodu in žrtve terorističnih napadov. Nestrpnost do kristjanov pa narašča tudi v Evropski uniji. Čeprav je svoboda veroizpovedi ustavna pravica, so verniki, predvsem kristjani, pogosto tarča posmeha, žaljenja in nasilja. Za nas je nevarno, če bi pozabili na svojo krščansko dediščino. Zato moramo preganjanje in diskriminacijo vernikov ostro obsoditi in preprečiti, saj je naša prihodnost odvisna predvsem od evropske identitete, ki temelji na judovsko-krščanski kulturni in religiozni dediščini in na grško-rimskem humanističnem izročilu. Še naprej se moramo zavzemati za mir, spoštovanje človekovih pravic, svobodo, demokracijo, enakopravnost in za solidarnost med državami članicami. Na vseh državah, tudi Sloveniji pa je, da pri prenovi aktivno sodeluje. Namesto sodelovanja pa je ob lanskem Božiču državni sekretar na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport Jernej Štromajer na Twitterju napisal: vesel Božič, umazane živali. Izjava je žaljiva, skrajno nesramna, nesprejemljiva in nestrpna do kristjanov. Jernej Štromajer na funkciji na ministrstvu, ki pokriva celotno področje šolstva,
in ki koordinira šolanje slovenskih otrok, je ob tej izjavi pokazal, da ni dorasel funkciji in bi moral kot državni sekretar takoj odstopiti. Vse je bilo tiho in še danes je vse tiho. Do danes Štromajer ni odstopil, niti ga niso odstavili tisti, ki so ga na to mesto državnega sekretarja postavili. Zahtevamo od predsednika vlade Marjana Šarca, predsednika socialnih demokratov Dejana Židana in ministra za izobraževanje, znanost in šport, Jerneja Pikala, da ne mudoma ukrepajo. Da razrešijo državnega sekretarja Jerneja Štromajerja. Dokler tega ne bodo storili, nam bodo sporočali, da imajo tudi oni kristjane za umazane živali. Sporočam, da nisem umazana žival, sem ponosna Slovenka, kristjanka, ki diha, živi in poje za domovino. Bravo! Naj živi Slovenija! Svoboda Sloveniji! Hvala lepa! Jožica, kar tukaj le gor ostani. Sprašujete me, koliko nas je. Imeli smo pripravljenih 500 trakov. Trakovi so zmanjkali, poglejte, koliko vas jih še nima. Nimamo. Se pravi, blizu 1000 nas je. Več. Tako da, poglejte, mediji, imate odgovor. Preštejte ljudi, ki nimajo traku, toliko nas je nad 500. Zdaj pa spet predajem mikrofon Jožici in njeni pesmi. Ja. Skupaj bomo začeli, glej, zvezdice Božje, znate vsi, sem prepričana. Glej, zvezdice Božje, migrajo lepo, široko odprta je sveto nebo, duhovi nebeški se zrajo. Prepivajo slavo na zemljo hite. Obljuba predavna ostala je res, z veličar je rojen, poslan iz nebes. Pri ubogih pastirčkih na slamci leži, sirevščino izvoli, ponižnost oči. Sirevščino izvoli, ponižnost oči. Se upravičujem, tudi jaz že 50 let nisem pela. Aleš. Čeprav jih vedno rada zapojem, ampak bolj doma. Aleš. Vedno ob Božiču, ko smo doma postavili jaslice, vedno z možnem zapojem. Sveta noč, blažena noč in še nekaj teh lepih božičnih pesmic. Tam, kjer teče bistra zila, se podolina krok razliva, kjer mi zipka tekla je, tega kraja je spozavem me, kjer mi zipka tekla je.
drijah, hoj la brom. Hoj la drija, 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 hoj la drom. Hoj la drija, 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 hoj la drom. Hoj la drija, hoj la drom. Slovinska mat me je rodila na svojih prsih me dojila, slovenske pesmi pivala, ko hodite me je zibala. Slovenske pesmi pivala, ko hodite me je zibala. Hoj la drija, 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 hoj la drom. Hoj la drija, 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 hoj la drom. Hoj la drija, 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 hoj la drom. Hoj la drija, hoj la drom. Hvala za pomoč. Ja. In še enkrat, veliko sreče, veliko zdravja in vse lepo, veliko pozitivne energije, veliko optimizma v novem letu 2020. Hvala lepa, draga Jožica Svete. Hvala. Moram reči, da je današnji shod ene vrste učna ura za marsikoga med nami. Namreč, očitno nismo navajeni protestirati pred vlado Republike Slovenije, ampak bolj pred parlamentom. Zato je bilo kar nekaj ljudi, ki smo zdaj tukaj, pa morda je še kdo pred parlamentom, ki je mislil, da je parlament vlada. Poglejte, vlada je tukaj in navadimo se, da bomo hodili tudi pred vlado, ne samo pred parlament. In to povejte tudi svojim prijateljicam in prijateljem. Ker, če Jernej Štromajer ne bo odstopil in če ga vlada ne bo odstavila, bomo morali še priti sem. Sedaj pa vabim. Odstop! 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 Včasih so rekli, da jabolko ne pade daleč od drevesa. Ampak danes bomo videli, da tudi hruška ne pade daleč od jabolka. Na oder vabim brata Jožice Svete, Janeza Umka. Boste videli, o čem govorim. Ja, pa res to, ja. Lep pozdrav, prijateljice, prijatelji. Kaj ne rečem, srečnega zdravlja vsem želim, no. Zdaj mu pa eno zapev, no. Tam, kjer sem doma, to je najlepše. O, tam, kjer sem doma, veter nosi mi pozdrav gora. In sedaj spet vem, da je nekje čez sreča, tam, kjer sem doma. Saj tam, kjer sem doma, tam je mnogo vidrega neba. In poti posote vodijo v gozdove, tam, kjer sem doma. To je kraj želja in san, te pa minejo.
saj tam, kjer sem doma, z vinom pride pisem do srca. Reka pa odplavlja ti skrbi in žalost, tam, kjer sem doma. To je kraj želja in san, te pa minejo, kakor se. Sem imel prav, ne? Hruška ni pada daleč od jabolka. Super, super je bila, odlično. Hvala, Vlada. Nekaj že delate za nas. Nekaj že delate tisto, kaj ima prav. Luči ste prižgali. Drage prijateljice in prijatelji, sedaj pa bomo javno tukaj le pred Vlado prebrali peticijo, ki nas je združila. Peticijo, v kateri smo izrazili naše zahteve in od katerih ne odstopimo. Peticija za spoštovanje ljudi, ki praznujejo Božič. Od vlade zahtevamo odstavitev Jerneja Štromajerja s funkcije državnega sekretarja na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. V svojem nepojmljivo žaljivem in nesramnem božičnem voščilu je na božični večer 24. decembra 2019 poslal sporočilo podlega sovraštva do kristjanov in drugih, ki praznujejo Božič. Saj jih je označil za umazane živali. Lopoj! Človek s tako nekulturno ravnjo javnega govora ne more več biti drugi najbolj odgovoren za sistem vzgoje in izobraževanja naših otrok v vrtcih in šolah. Jernej Štromajer je s svojimi grobimi stališči ponižal in napadel človeško dostojanstvo vseh, ki praznujejo Božič kot krščanski praznik in tradicijo slovenskega naroda. Grobo je prekoračil mejo politično dopustne komunikacije politika in visokega predstavnika šolskega sistema. Zlorabil je zaupanje učencev, staršev, učiteljev ter drugega osebja v šolskem sistemu, ki praznujejo Božič. Ker se Jernej Pikalo, minister za vzgojo in izobraževanje, na Štromajerjevo ravnanje ni odzval odgovorno, kot bi se po najnižjih standardih spodobilo, je zdaj politična odgovornost na vladi Republike Slovenije, da odstavi neprimernega Štromajerja z položaja državnega sekretarja. Odstop!
Republike Slovenije tega ne bo storila, izražam vso podporo prihajajočim protestom za spoštovanje ljudi, ki praznujejo Božič in za zamenjavo Jerneja Štromajerja. To so naše upravičene zahteve. To pričakujemo, da bo vlada storila. Če tega vlada ne bo storila, bomo nadaljevali z našimi aktivnostmi. Predlagam, da danes še ne določimo novega datuma naslednjega srečanja, ampak počakamo nekaj dni, da vidimo, kaj bo storila vlada. In se potem odločimo. Peticijo za spoštovanje ljudi, ki praznujejo Božič, je do sedaj podpisalo že 5000 ljudi. Drage prijateljice in prijatelji, ki ste že podpisali, hvala vam za vaš podpis. Odstop takoj! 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 Se pravi, 5000 nas je že podpisalo peticijo. Ta vlada smo lahko videli ne samo na tem, ampak tudi že na drugih primerih. Razume samo argument množice. Zato vas, spoštovane prijateljice in prijatelji, iskreno in srčno prosim in vabim, ponudite peticijo v podpis svojim prijateljem, sorodnikom in znancem. Številka 5000 se mora povečati. Če želimo uspeh naše pobude, moramo to številko podvojiti, potrojiti. In to je sedaj naša skupna naloga. A lahko računam na vas? Se pravi, lepo vas prosim, v krogu svojih prijateljic in prijateljev, ponudite podpis peticijo. Če ljudje nimajo računalnika, jim jo prinesite v tiskani obliki. Vsi tisti, ki imate računalnike, ki ste podpisali peticijo, ste jo že dobili v svoje elektronske predale, natisnite jo. Nesite jo, kamorkoli boste šli in potem pošljite na naslov, ki je spodaj napisan. Veliko ljudi mi pravi, nimam računalnika, rad bi podpisal, pa ne morem. Tem ljudem moramo dati to možnost. Še veliko ljudi pa je tudi, ki imajo računalnike, pa še niso podpisali. Tudi tem, prosim, pošljite elektronska sporočila. Obveščajte preko Facebooka, Twitterja in drugih družabnih omrežij, da bomo število podpisov pod peticijo povečali. In takrat, ko bo polna ne samo ta dva pločika, ampak bo polna cela ta ulica, sem prepričan, vključno s cesto, sem prepričan, da bo odstop Jerneja Štromajerja blizu. Zato, ali se lahko zanesem na vas? Ja! Hvala lepa. Ja! Sedaj vas pa, drage prijateljice in prijatelji, kljub temu, da je vlada prižgala luči, vabi na vzemano svoje mobitele. Telefone. In nastavimo lučko. Nastavimo lučko. A znamo? Tisti, ki smo že malo starejši, vsake tog časa rabimo lučko, da kje znamo prevrati, oziroma da vidimo prevrati, ne? Mogoče tam mlajši še ne vejo tega, kako to zgleda, mi pa že, ne? Evo, takole. In bomo takole. Z lučkami zapeli pesem, ki v srcih Slovenk in Slovencov najbolj simbolizira praznik luči. Sveta noč, znadoš gor. Naj nas preplavi ves mir, ki ga ponuja ta pesem, da gremo s tem ognjem resnice domov, ampak z mirom po srcu. In ga ponesimo tudi med naše najbližje. Sveta noč, blažena noč, vse že spi. Thank you.
Zdaj pa srečno pot domov, varno, odgovorno, taki kot smo, ljudje ljubezni, miru, upanja. Srečno in se vidimo, če bo potrebno, na naslednjem shodu tukaj pred Vlado Republike Slovenije. Srečno!